Slepi so pogosto obsojeni na izključenost iz družbe, o njih pa ljudje ne vedo veliko. Morda le to, da jim je treba pomagati čez cesto. A prepričali smo se, da tudi slepi lahko živijo človeka dostojno življenje. Prav danes je 54 let, kar sem se ponesrečila in oslepela. Ponesrečila sem se z bombo kot 11-letni otrok. Oslepela, dokončala osnovno šolo v Zavodu v Ljubljani. Izšolala se je za telefonistko, danes pa ima z možem 2 otroka in 6 vnukov. Človek, tudi če ne vidiš, lahko živiš srečno, sicer zadovoljno in polnovredno, bi človek rekel. Vsega ne more storiti sama, a o pomoči drugih zmore. To skušajo s predstavitvami svojega dela in življenja izpostaviti tudi v društvu. Pretežno pa želimo, da se v ta projekt kot obiskovalci vključijo mlajši, to se pravi otroci. Ti otroci so potem doma, se pogovarjajo, vidijo, pripoveduje, kaj so se doživeli, kaj so vse so videli. Med drugim jim je inštruktor za šolanje psov vodnikov slepih prikazal varno hojo slepih. Šolanje traja približno 10 mesecev. Se pravi od osnovnih vaj do čedalje težjih vaj, na koncu naredimo mi kot vaditelji izpit s takšnim psom, potem pa gre pes k slepi osebi, se začneta privajati in na koncu še ona dva naredita izpit. In pes je potem njegov, predstavlja? Uči, uči za človeka ogromno. Gre za to, da ljudje niso več tako izolirani, grejo ven, med druge ljudi, spoznajo nove ljudi. Le en pes je nek most med komunikacijo do ostalega sveta. Žal pa si vsi slepi psa ne morejo privoščiti, ne nazadnje država za šolenje zgolj enega odšteje 10 tisočakov.